No, kaj ste se z ministrom uspeli dogovoriti? Ja, zdaj po kratkem uvodu, ker sem mu predstavil vse težave naše občine, ker jih sicer pozna tudi osebno. Torej, prva stvar je to, da nas državne ceste razsekajo na 4 enake dele, torej Trzin, Trojane in pa Dragomelj Kamnik. Potem nas severni del nam odreže železniška proga, Ljubljana Kamnik in južni del avtocesta. Skratka, to so vse državne zgodbe, plus še voda, Kamniška Bistrica, ki pa ni njegova zgodba. Tako da on pozna te zadeve in že kakšno leto ali dve nazaj sem mu pripravil, ko je prišel na to funkcijo, nek seznam, nekih 12, 14 ali ne, kaj v bistvu v Domžalah pričakujemo zdaj od države. Ne, da pričakujemo, ampak je to tudi dolžna narediti. Govorim pa seveda po nekih segmentih. Prva stvar je uredba za avtocesto oziroma zakonska določba izvoz študa. Izvoz študa je pač dolžnost in zdaj se premika. Moram reči, da minister je kar lepo svoje kolesje pognal, tako da izvoz študa se premika. Navezava na Savsko cesto in tudi idejno navezava na Depalo vas in kasneje tam, kjer delamo skupaj z Mengšem in Trzinom regijski načrt za mimo Trzina do Mengša, skratka povezava tudi iz Gorenjske dol do avtoceste. Potem je ena od stvari, ki ves čas nekako visi v zraku, je ta povezava Štajerska-Gorenjska, torej Želodnik-Vodice. Tam je vse odkupljeno, sprojektirano, podrti so objekti, torej treba je samo v NRP-ju zagotoviti denar, problem je samo v tem, ker se nekako ne morejo zmeniti, je to zdaj DARS ali DRSI, no in zdaj po zadnjih informacijah je to DRSI in danes je bila obljuba, da bo šlo v ta NRP, da bo zagotovljen denar in da se bo tudi to pričelo. Namreč nam tam dejansko ta obvoznica nam dela probleme pri razvoju, torej mi imamo tam kar nekaj 10 hektarov veliko cono, še vedno predvideno Želodnik in pa vprašanje je bilo zdaj od papirnice Količevo, kjer gre v neko veliko reformacijo lokacije, iz kje pravzaprav bojo oni zdaj načrtovali priključek, ne? Torej, a bojo zdaj iz te lokalne ceste ali z državne ceste ali pa iz te bodoče obvoznice. Tako da te dve sta bile neke največje zadeve, potem seveda mi začnemo letos skupaj, se pravi z državo, urejati rondo pri policiji, uvedba v delo je, izvedajo se izbran, tako da ta rondo se bo zdaj dogajal pri naši policiji. Potem seveda je ključna zadeva, ki je pomembna za naše uporabnike ceste, so te preplastitve. Torej, letos smo uspeli preplastiti center Domžal in pa en konc ceste Krtina-Moravče. Ostalo je seveda še kar nekaj teh cest, predvsem Savska proti Dragomlu, pa potem Kamniška cesta v Jaršah, pa ta konc v Krtine, se pravi od Krtine do Studenca, do meje. No, da ne govorim potem še o tem, da smo mu pač povedali, da kolesarsko stezo iz evropskega denarja, povezavo, v bistvu nekako mestna povezava med Ljubljano, Trzinom, pa potem Domžale, pa proti Lukovci in tudi na Kamnik. Skratka, ta kolesarska steza se dela, vrednost je tu preko 3 milijonov in tukaj tudi so evropska sredstva oziroma državna sredstva. Do teh manjših stvari, ki jih minister dobro pozna in dejansko je razumel, dal je navodila svojim sodelovcem in jaz upam, da kaj od tega bo. Recimo ena taka stvar, levi zavijalec v Depali vasi, izvoz pri avtoservisu na glavno cesto, torej levo-levo, varianta z vključevanjem ali z rondojem, potem ta cela Šaranovičeva cesta, torej od avtoservisa, državna cesta, pa pravzaprav do Doba. Skratko, vse te stvari smo pa debatirali, naročil je, zdaj bomo pa videli, kako bo. V glavnem problem pa je železniška drugi tir. Tako. No, tukaj sva pač izmenjala našem najne poglede in pa poglede občinskega sveta. Torej, občinski svet je za ta drugi tir določil neki stališč, ki pač ugotavljajo, da seveda vse v redu, ne, torej vse te obnove in vse to, kar zelo nahitro, če naštejemo od križišča z Gorenjsko cesto, Gorenjsko železnico v Ljubljani, pa potem postaje Črnuče, postaje Trzin, podvoz pod Cankarjevo pri naši cerkvi, potem naše stališče podvoz
torej v glavnem križišču tule na Ljubljanski pri občini in pa potem še naprej postaje Rodica, Preserje, Homec. Ne. Skratka, vse te zadeve so v projektih. Zdaj ključen problem je ta zadeva tule v Domžalah. To se zdaj nekako delajo variante, delajo vse. Zdaj sem ga tudi opozoril na neke informacije, ki prihajajo z njihovih krogov, ki niso točne. Torej, mi imamo egzaktno sprejete sklepe, 6 sklepov, ki so javni objavljeni in tukaj ni zdaj neki, a je tako ali je tako. Ne. Tako je in tako bo. Ne. In tudi v tem kontekstu smo v proračunu sprejeli tudi denar 550 tisoč za zapornice v Depali vasi, torej tam, kjer je dejansko še edini prehod, ki ni zaščiten. In ne, razpis povedal nam je, oziroma se vemo, razpis za obnovo železniške postaje s podhodom in s peroni in streho je bil končan, izbran je bil izvajalec, torej gradbeno podjetje, ki ga ima Slovenske železnice. Vrednost na koncu je bila 14 milijonov in 100 tisoč približno, torej dobri 14 milijonov. Zdaj je sicer naročil, da ne začnejo, gre še na neke komisije. Problem je zdaj samo ta sporazum, v katerem mi dejansko predlagamo, da obnova železniške postaje ne prejudicira odločitev o tem drugem tiru. Kje, kako in kaj. Mi smo za elektrifikacijo, mi smo za obnovo, mi smo tudi za delno drugi tir in ne vem kaj, še vse, ampak tukaj treba ogromno uskladiti. Vrednost te naložbe od Ljubljana Kamnik je 270 milijonov cirka po zdajšnjih cenah, s tem, da te poglobitve, ki so se zdaj zgodile in podhodi in vse, kar je zdaj na novo ideja, vključno z domžalskim in kamniškim. Ne? Torej tudi Kamnik se je priključil, da pa želi to železnico imeti vkopano v zemljo. Zdaj, kaj bo iz tega, kdaj bo to, ocena njihova je ta poglobitev je 250 milijonov še zraven, tako da, kar se meni osebno tiče, glede na to, da dolga leta spremljam v bistvu te potrebe v Sloveniji, od avtocest pa do raznih povezoval, pa potem tam drugi tiri, pa če hočete povezava s Koroško, z Belo krajino, Ilirsko Bistrico, ne, to govorimo o nekaj milijardah in mislim, da ta zadnja, ali pa skoraj med zadnjimi, bo prišla tale proga Ljubljana-Kamnik, kjer se v bistvu že nekak 40 in več let ukvarjamo s to rezervacijo prostora in vsem tem zadevam še do danes ni bilo nič. Ne. Zato je moje mnenje, da naj pač oni v tistem projektu, ki ga imajo, obnovijo to obstoječo postajo, ker se jo res zaslužimo drugačno in naslovi, kot so Domžalah bi gradili, potem pa rušili, seveda bojo mogoče aktualni čez 20-30 let, danes pa ne. Mi pa potrebujemo postajo danes, podhod potrebujemo danes in te odločitve okrog projektiranja in umestitve v prostor, ki ga zdaj država dela, so seveda lahko dolgoročne. Že po tem planu, ki ga zdaj imajo, ne bi se to delalo leta 2030. Po off the record, pa v neuradnih informacijah, pa to sigurno ne bodo takrat. Ne? In ne vem, zakaj ne bi mi, če pa zgledam relativno malo denarja, državnega, evropskega denarja, 14 milijonov, v primerjavi s tem številkam, ki sem jim govoril, je res malo. Ne? Zakaj ne bi to za nekaj 10 let postaje uredili podhod iz SPB-ja do šole, uredili nadstreške, naredili to postajo dostojanstveno za ene Domžale, ker kljub vsemu smo sedma največja občina in si zaslužimo. In kakor so nam povedali, tudi 15. postaja po številu potnikov v Sloveniji, tako da to ni kar tako. Ne? In mislim, da to postajo treba prenoviti, narediti, potem se pa kasneje po 10, 20, 30 letih pametno odločati, kaj bo s to umestitvijo. In ne zdaj prejudicirati zadeve, kaj in kako bo. Dejstvo pa je, da bo ta prenova in drugi tir zelo draga in vprašanje, kdaj bo ta denar spet za železnice. Čim krajšen čas. Ta denar za prenovo železniške postaje je zagotovljen. Govorimo o relativno majhnem denarju v primerjavi z vsem megalomanskimi načrti, vseh drugih tirov, vseh povezovalk, vsega tega, kar naj bi bilo, celo povezava do Brnika, ne vem, vse možne variante. Govorimo o nekaj milijardah in to si Domžale zaslužijo to postajo lepo in minister tudi to ve,
Moje osebno mnenje je, naj to postajo prenovijo, jo uredijo tako, kot je treba, naredijo stavbo, naredijo podhod, naredijo tudi te strehe, perone, da so dostojni, da imajo svoj nivo, so pač zdaj drugi vlaki, drugačni vlaki, da je dostopnost dvigalom tudi za invalide in mamice z vozički, za kolesarje, kjer bojo pač s kolesom šli na vlak. Tako da ne vidim nobenega razloga, da se to ne naredi, s tem sploh pa zato, ker je izbor izvajalca izveden, denar je zagotovljen, gre za evropski denar in mislim, da tukaj ne smemo vrš stran, kaj pa bo enkrat nekoč, ne? Še vedno bo pač občina ustrajala na določenih zadevah, ampak vprašanje kdaj. Super, hvala. Se upravičujem. Prosim, hvala. Kaj ste danes se dogovorili z župani? Najprej me zanima stari greh, v bistvu stara želja, povezovalna cesta med Štajersko in Gorenjsko, Železne Gorice. Ja, v okviru regijskega obiska vlade v srednjeslovenski regiji smo še danes začeli s tem obiskom, zato ker regija res velika, občine veliko potreb, tudi veliko je torej Domžale, Nenge, Štrzin, pomembne občine, ki se razvijajo in infrastruktura mora temu slediti, tudi cestna in železniška, absolutno. In kar se tiče nove tangente, ceste od Želodnika do Vodic, da je povem, da menjšo imamo to situacijo rešeno, delno. Sedaj 16. marca začnemo graditi obvoznico Vodice, ki ljudje res čakajo že vsaj 30 let. Pripravljamo pa vladni NRP, da se odprejo proračunska sredstva z obvoznico Komenda, to bo vse še v tem mandatu, ter tudi za obvoznico od Želodnika pa do Radomelj, pa potem proti Mengšu. Pravi, ta projekt bomo pospešili. Prva resna zgodba bo v bistvu že v mesecu marcu z obvoznico Vodice in ne mudimo na srednjih dveh letih zagotovo se začne ta projekt odvijati naprej in začetek gradnje na celotni trasi, spravi od Želodnika pa do Radomelj, pa potem do Mengša in tudi obvoznica Komenda. Kar se pa tiče še tudi pomembne stvari, ne? Zlasti za Trzin pa Domžale, ne? Je izvoz Študa z navezavo na Savsko cesto in potem iz Savske ceste proti Depale vasi, iz Depale vasi pa tako imena Trzinska voznica, ki bo šla na to staro cesto proti Mengšu. Ta način bomo mi ljudi, ki se vozijo v Ljubljano, iz Mengša, iz Kamenka in tako naprej, nekako spravili na našo avtocesto, ki bo tudi bila deležna širitve in bomo s tem izboljšali kakovost bivanja prebivalcu Trzina, razbremenili to prometno padnico v Ljubljano, torej trzinsko voznico, ki jo zdaj poznamo v takšni obliki, kot je, in tudi razbremenili center Domžal. Torej, to sta dva velika projekta, torej Želodnik Vodice, ki je dobil nove pospeške, še enkrat povem, voznica Vodice po 30 letih čakanja se začne graditi letos, naslednji mesec, in ta trzinska obvoznica. Pomemben projekt pa je tudi drugi tir, ki se zdaj umešča v prostor, od Ljubljane pa proti Kamniku. No, vi ste sam Domžalčan in poznate težave Domžal s tem železniškom progo, ki seka glavno cesto, zapornice so dosti zaprte in verjetno razumete zahteve Domžalčanov. Kako na ministrstvu načrtujete rešiti? Rešili bomo ta problem tako, da se pač cesta in železnica ne bojo križali. Da se ne bosta križali cesta in železnica, to je res nujno potrebno. Eti ljudje stojijo zjutraj v jutranji konici že na samem križišču v centru mesta, ali pa ko se zavija desno, levo in prihaja do nepotrebne gneče. In ta sistem bomo uredili in tudi DRS je pripravil projekt na tem delu. Zdaj pa povem, da se v roku enega meseca začne graditi prenavljati železniška postaja Domžale. Razpis je v bistvu zaključen, pregledujejo se ponudbe. Zgradnja bo šla takoj, ko bo to umeščeno v prostor. Vi veste, da nismo mi odgovorni za umeščeno v prostor, ampak je za to odgovorno na drugo ministrstvo. Mi smo dali pobudo. Tudi jaz si želim te dinamike čim prej. Ne? Ni pa to odvisno vse od nas, jaz vem, da smo mi vse pripravili,
skladno zakonodajo, je pa sedaj to na ministrstvu za okolje in prostor. Čim prejšnja gradnja tega drugega tira pomeni, da bomo čim prej dobili takne vlake, da bo lahko šli na 15 minut, da se lahko ne bomo čakali v Črnučah, pa v Domžalah, pa v Ljubljani, v Šiški, ne? Ampak da bo šlo to na 15 minut v Ljubljano in da se bo ljudje zaradi tega lažje odločili s prevoz z vlakom, kot pa z avtomobilom. Tega so vsi želeli. Lahko za Trzin daste časovnico za gradno obvoznico? Ne, ker ni vse odvisno od nas, ne, ampak je odvisno tudi od meščanja v prostor. Z županom se oba strinjava, da bi bilo to čim prej. Ne. Mi denar bomo dobili. To zagotovo. In za take projekte, ki so res potrebni, denar bo. Pa še to govorili smo županom tudi o križišču v Trzinu. Letos še ne, glede na to, da treba še zemljišče odkupiti, ampak potem pa ja, ne, tako ko pridobimo zemljišče, bo DRSI pristopil k tej investiciji. Vrednosti pol milijona evrov, to gre za lep znesek. Kaj pa kolesarske povezave na tem območju? To veste, da Kamnik Ljubljana se z naslova DRR ogradi. Dobra ideja pa je tudi, da se bi gradila kolesarska povezava ob novim železniškom tiru. To pobudo dala občina Trzin, jo se z njimi strinjam. Imamo nov zakon o železniškem prometu in o varstvu železniškem prometu, ki omogoča gradnjo ob. Ne? In dajmo izkoristiti ta potencial, da lahko nekdo iz Trzina gre zjutraj tudi s kolesom v Ljubljano, zakaj pa ne? Mora pa imeti dobro povezavo, zagotovo. Velikrat so težave pri pridobivanju zemljišč, lahko država, vaše ministrstvo, potem lahko pomagajo? Naše ministrstvo težko, če se ne motim, pa se župan občine Trzin sreča v okviru tega obiska tudi z ministrom Podgorškem, ministrom za kmetijstvo. Ima tukaj priložnost za diskusijo o tem, na kakšen način bi čim prej lahko prišli do zemljišča. Hvala. Ja, moram še videti naprej. Hvala. Adio. Adio. No, kakšna zagotovila ste danes prejeli od ministra? No, bom nekaj, kar se tiče najprej tist, ker težko rečem, kaj je prioriteta, ker imamo ne tri prioritete, ampak kar se tiče obvoznice, ki je mogoče najbolj povezana z ministrstvom za infrastrukturo, smo dobili zagotovila, da gre naš regionalni prostorski načrt, ki smo ga pred 3 leti sprožili občine Trzin, Mengeš in Domžale, da gre naprej in smo dobili tudi zagotovila, da ostaja v načrtu razvojnih programov, kar bi pomenilo, da mogoče lahko odgovorim tudi na to, kar ste ministra prej vprašali, tam okrog leta 2030 se pričakuje, da bi lahko ta obvoznica bila vsaj, kar se tiče v delu mimo Trzina urejena. Navezava na Škodo je pa seveda ne baš daljše umeščanje v prostor. Ste zadovoljni s tem, kar nam je minister odgovoril? Ja, smo. Zato, ker mi smo v bistvu, ne glede na ministra, ki je trenutni, ne, smo se že z direkcijo vsa leta usklajevali in moram reči, moram pohvaliti tudi sodelovanje in z ministrstvom za infrastrukturo in z direkcijo kot nekim posebnim delom tega ministrstva, da urejamo te zadeve že ves čas v smeri tega. Vsi se zavedamo težav, ki nastajajo na tem področju. Prometa je vsak dan več in je nujno, da se to res v nekaj letih uredi. Vem, da pričakujete, da se bodo dela za obvoznico začela? Težko rečem, seveda, tukaj je pa še manj odvisno od nas. Torej, tri občine, ki smo pristopili k temu projektu, smo v bistvu, bom rekel, šle na mesto države, da to, zato da čim prej pridemo do papirjev, da smo umeščeni v prostor. Seveda, naprej bo pa vse odvisno od financ. Ampak računam, da bo vsaka vlada oziroma vlada, ki bo takrat na oblasti, razumela, da je to res prioriteta. Pa kolesarske steze? Kolesarske steze se že v bistvu gradijo. Zdaj en del, predvsem bom rekel, te dolge navezave Kamnik, Ljubljana ali obratno, kot kako že rečemo, ne, se že gradi, pretežni del trenutno v kamniškem delu, pri nas pa v bistvu na neki zelo kritični točki, ki se že vsa leta vleče med industrijsko cono. Preke Županje, ki so... No, torej, sama kolesarka v Trzinu pa se dela že na najbolj kritičnem mestu, to je med industrijsko cono in med Trzinom Lake, tako da to računamo, da bo v približno 2 mesecih že stekel normalen promet, ostalo pa seveda se bo tekom teh spomladanskih in poletnih mesecev do jeseni mora biti celotna trasa izgotovljena. Hvala.